Tem 14 sodnikov, 9 naključno izbranih, na mesto številka 4 tudi slovenski sodnik Terry Sedej, vendar pa na številki 4, če boste takole gledali, ne bo ravno nujno Terry Sedejeva ocena, ker računalnik pač potem razvrsti ocene od najnižje do najvišje, ne glede na to, kje kdo od sodnikov sedi. Sara Abitbol, Stefan Bernardi. Francoski park je imel veliko težav s poškodbami, ki so veliko krat krojile njuno usodo. Bila sta deveta po kratkem programu, le deveta. Poškodba Hilove tetive, ki je pestila Saro po olimpijskih igrah, po 6 mesecih sta se vrnila. Osvojila srebro letos na evropskem prvenstvu, imata pa kolajno svetovnega, bron leta 2000. Očitno težave z gležnjem pri Sari. Res škoda, ta pa res spremlja že nekaj časa slaba usoda in pogledajte, ali boste sploh lahko nadaljevala, očitno so bolečine prehude. Lev Gležen, vidi se na obrazu hude bolečine Sare, spodbuda gledalcev, z aplauzom skušajo pomagati paru, vendar pa videli ste že na začetku, pri trojnem tolu, ko je Sara naredila le dva obrata, tudi pri Akslu samo enojnega, medtem ko je Stefan opravil oba skoka brezhibno, potem pa pri vrženem Salhovu v bistvu ga sploh ni naredila, tudi enojni ne moremo reči in zdaj posvet seveda ob sodnikih, kaj in kako, ali bosta morda nadaljevala ponavljati celega nastopa, ne moreta lahko nadaljujeta od tam, kjer je bilo. Ali celo to pomeni konec njunega tekmovanja na tem svetovnem prvenstvu. Spomnimo se, lanska sezona pravzaprav na pripravah pred olimpijskimi igrami poškodba in potem ju ni bilo ne na olimpijskih igrah, niti ne na svetovnem prvenstvu. Tudi leto poprej, torej leta 2001, sta bila sedma po kratkem programu, potem pa ponovno odstop. No, bomo videli, ali bo morda malce tega le počitka, malce premora pomagalo, da bo Sara lahko nadaljevala nastop. Ja, obremenitve so velike pri takih skokih in do skokih seveda gležnji noge zelo trpijo. No, še enkrat bomo videli, kaj se je pravzaprav zgodilo in kako je bilo. Kot ste videli, leva noga, z katere se je odrinila, odrivna noga in potem tole, tako se je prijela za gležen. Očitno ne samo tetiva, tudi gležen, skratka, veliko težav za Saro. Ja, res škoda za ta par, ki je bil na evropskih prvenstvih 5-krat tretji, 2-krat drugi. Na svetovnem prvenstvu 3. mesto leta 2000, to je njuna najboljša vrstitev doslej na srečanju svetovnih prvenstev. No in očitno, tole vidimo trenerja Jean-Christophe Simon, nov trener po evropskem prvenstvu, sta ga zamenjala. To je trener, ki je bil 2-krat drugi tudi sam na evropskih prvenstvih leta 81 in 82 med moški, torej moški konkurenci, koreografinja Tatjana Terasla. No in očitno bomo Adamsove v tej izvedbi, to je namreč glasba, ki sta jo izbrala iz filma, Sara in Stefan lahko nadaljevala. Upajmo, da uspešno. Držimo pesti za njo, da bi vendarle vsaj imela uvrstitev z tega prvenstva, čeprav dobra ne bo, to že vemo, pa vendarle za njo bo to vseeno spodbuda, če bosta uspela izpeljati tale nastop do konca.
Lahko rečemo samo vsa čast in čestitke za pogum, da sta sploh nadaljevala, izkoristila sta to, kar ima pravila Mednarodne drsalne zveze dopuščajo. 2 minuti, da ponovno začneš oziroma nadaljuješ nastop in Abit Bolova in Bernardis sta to izkoristila. Vendar pa nekako sem imela občutek, da je bil vsak gib narejen s težavo, da je bilo videti to strašno bolečino Sare, ki je seveda vidna tudi zdaj na njenem obrazu. Videli smo tudi žal padec pri vrženem trojnem Riedbergerju, potem pa tiste njune tipične dobre dvige, izvrstno koreografijo, ki odlikuje ta francoski par, ki je skupaj od leta 92 in v Nici po mnogih letih znova prinesel kolajno svetovnega prvenstva. Od leta 32 pa do 2000 so morali čakati Francozi, da so znova prišli do odličja. Morda je to celo njun zadnji nastop, dolgo se že druži ta z drsalno družino. No in zdaj le poglejmo vržen trojni Riedberger in tisti padec potem v nadaljevanju. Torej, tudi tu enostavno ni Sara zmogla tega doskočiti pravilno. Verjetno je izgubila tudi veliko moči. Poškodbe ima krojijo res usodo in kariero. Vendar pa tudi koreografija tale je dokaz, da je to par, ki morda bo pa vendar le še ustrajal naprej, če bo le zdravje, če bo sta uspela sanirati vse poškodbe. No, pri teh elementih morda ni bilo toliko težav, tudi je potem na desno nogo in ob tem je medij gležno tole pa delček te koreografije, tega nastopa, programa, ki vedno znova navdušuje. Ja, pred prvenstvom sta Abit Bolova in Bernardis se zagotovo računala na visoko uvrstitev, ne na to, kamo pa ste šla zdaj, zato lahko pričakujete, dragi in tako spoštovani gledalci, nižje ocene, take, kakršnih nista vajena in tule vidite, takoj se je sezula drsalni čevelj, da je malce sprostila nogo. Neprijetno je tako njima kot trenerju, pa tudi sodnikom, ker vedo, da ta par zna več pokazati, vendar spet okoliščin danes je bil tak. Še enkrat Salhov, tisti skok, pri katerem se je to zgodilo in videli ste, da je očitno bil pritisk premočan in zgodilo se je to, kar smo videli, vendar nadaljevala sta. Ne verjamem, da bo sta med peterico, torej vsaj na reviji ne bo obremenjevala svojega gležnja in morda zdaj po končani sezoni priložnost, da Sara sanira vse te poškodbe in pozabi na letošnjo sezono, letošnje leto in seveda gre z novimi cilji v naslednjo. 4-2 do 4-8, to je bilo pričakovati seveda, kajti videli smo v
po tehnični plati oziroma kar imajo uspelo narediti. Neuspešen nastop, 4-8 do 5-4, zagotovo seveda više ocene, vendar celoten vtis je bil s tem porušen, kar se je zgodilo sredi nastopa.